letos že 11. zapored. Veseli smo, da radi prihajate v našo družbo. Veseli smo vseh gostov, ki v našo družbo pridejo in nam polepšajo dni in urice, ki jih preživijo z nami. Pozdravili so nas seveda domači pevci. Do zdaj sem jih imenovala fantje na vasi, pa so ene pripombe, da niso več fantje. Radi bi bili fantje, pa niso fantje. No, zame so še vedno fantje na vasi. In ker je tradicija taka, da brez njih ne gre, so oni tisti, ki so tudi danes začeli ta kulturni program pod našim kozolcem. Pridružil se jim je tudi gospod Aleks Šuster, ki pa je gospod, s katerim sva bila v navezi, če tako rečem, da smo organizirali današnji koncert njihove skupine in oni bodo tisti, ki vam bodo potem naprej polepšali ta večer in imeli samostojni kulturni program. To je vokalna skupina Svrš, v sedanjem sestavu pa deluje od leta 2011 v vasi na gori v občini Bilčovs na avstrijskem Koroškem. Da bo pesem in beseda govorila o prelepi Koroški, smo najavljali tudi v reklami oziroma v oglaševanju naše prireditve, da je prelepa Koroška in da so tu te doline zapisane, pravi tudi plakat, ki so ga prinesli seboj. Predhodna skupina je od leta 1988 pa do leta 2008 gojila vaščansko petje slovenskih koroških pesmi, ki so jih domačini peli nekdaj pri kmečkem delu ali v skromno odmerenem prostem času. Pevci imajo pred seboj jasen cilj, ki ga resno in z vso predanostjo zasledujejo. Ohraniti koroško slovensko pesem v pristnem domačem rožanskem narečju. In to je tisto, kar narečju pa tudi v naročju. To pa je prav tisto, ki je pravzaprav točka, ki nas povezuje. Namreč tudi prireditev, ki zdaj že 11. poteka pod našim kozolcem, ima enak namen. Ohranjati pristno slovensko pesem, ljudsko pesem, ohranjati slovensko tradicijo, ohranjati in spodbujati slovenske korenine in slovensko narodno zavest. Jutri je naš slovenski državni praznik. Veselimo se tega praznika. Mi vam čestitamo in želimo, da jutri preživite en lep dan in seveda tudi en lep večer danes tukaj v tej družbi, ki jo bomo naklonili drug drugemu. Mi vam, vi nam, kajti če človek sam, mu ni prav lepo. Še enkrat hvala res, da ste prišli. Jaz pa bom, čeprav je letos prireditev popoldne in ne na večer, tako kot je to potekalo doslej, vam preberem pesmico Josipa Aleksandra Burna, ki govori prav o tem lepem kresnem času, Šentjanževem. Na nebu zvezde se prižigajo, kresnice iz lesov se dvigajo v poletno noč. Studenti tiho se pregibljajo, kot v sanjah praproti se zvigljajo v poletno noč. Cvetov zdaj čas in čudnih je semen, vse polno gleda vejc in slemen v poletno noč. Vse polno gleda vejc mi izkoč, obstal tam sveti Janez je gredoč v poletno noč. Obstal tam sveti Janez je gredoč, do rane zore še kresnikujoč in vso noč. Preživite lepo urico v naši družbi, zdaj pa besedo predajamo vokalni skupini Svrš. Vam rad pevci zahvala. Dobar večer, Bog vam daj, mi vam vončamo sedaj. Mi smo prišli vam podajati zdravje, srečo vončovat. Mi smo prišli vam podajati zdravje, srečo vončovat. Pozdrav vam bodo cil vaš vod, tudi vilmo, daj vaš kur. Pozdrav nam bodo vaš patrone živu.
večne on. Pozdravljam Boga, vaš patron, živ, uživa večne on. Vršva Boga švinja, nurška švinja, Jezus na pomoč, pride na pomoč. In Maria vam pomaga, pridate u sveta raj. Mi na bojamo za stoj, bojamo za dobar von. Znam pismo šta po uha napana prašića pačana. Znam pismo šta po uha napana prašića pačana. Zapele, da boste vi imeli rača smele. A ste to zastopili? Na to se boste zdaj mogli navaditi. Nes večer bomo ote marnovali. Da viste? Če ste zastopili? Nič. Ni problema, imamo tolmače se bom za vsak jezik, za vsako narečje. To je skupina, pevska skupina, vokalna skupina, vokalna ekipa, Svrš. A viste, je to Svrš. Tu reče, a viste. Ja, če pa ste vi doma. To je Svrš. To je Grča. V slovenski slovenščini je Grča, v koroški slovenščini pa Svrš. In je bilo že rečeno, mi smo zdaj dva ta užite ena skupaj. Prej je bila tudi ena skupina, ki je gojila to petje tudi. In zdaj pa mi napredivamo in Svrš zakaj? Zato, ker je to trda zadeva, ali? Samo posušiti se ne sme, drugače pa on pade. Zato pa, zato smo pa tudi zapeli četrto kitico. A ste doho zastopili pa doho pošušali. Mi napojamo zastoj. Pojamo za dobro on. Ja? Zinjam, da so organizatori, upam, da so to upoštevali. Prepričan, da so. Zdaj pa zato vimo, da nismo zastoj pele. Sicer gratis, ampak ne zastoj. Da bomo zdaj eno pesem zapele, prav za vas. Svoja lep potehnjeno. Prav za vas. Ano pisem mi vam zapojamo, zabočevla ne pozdravljamo. Mi smo se na pot podali, da bez vame praznovali. Mi smo z roža se prpalali, da bez vame Rije spršale. Zabočevem rije shori, da svirte se na vse strani. Svijet vasi najrije žari, te krajši noče vsak noči. Svijet vasi najrije žari, v tej krajši noče vsak noči. Svijet vasi najrije žari. Thank you.
tale, alo, ćete bil na Roške dialekte. Vidite tla, Zila, Roš, pa Podjuna. Mi smo tam doma, kjer je O, kjer je luknja od Ova. Tam smo mi doma, to je na hora, med Beljakom pa med Celovcem. Ale, jaz časek šlišmo od Svencu, gremo kam? V Fila! Pa v Klagenfurt. Poglejte, kako se to pravi. Imate en uro časa. Si to vtisnite, no to uspomite. Zdaj pa bomo zapeli, ano, da bo taš u, ano, v slovenski slovenščini. Goreči ogen brez plamena. Goreči ogen brez plamena, v mojem srcu zdaj gori. Nobeden drug ga ne pogasi, kako tvoje črne. Naslednji pesmi, pa tudi či odgovora. Naslednja pesma se pa hvasi, da le je zajemala, zvrčam vodo. Pa vi tla tudi poznate, ali tam je tudi naslednja varianta, da se ne samo koroška, rožanska. So največ pesmi, mi seveda pojamo zdaj v tem rožanskem nareči, ko je usredeno. Tam se ne vedno odgovor. Rožansko, roša. To je naša, to je naš mari. Mi doma manuamo. Vi tudi posvoja manu, te mi pa posvoja. Da le je zajemava zvrča vodo, Navrije žrnu zje sadov,
you hold the hold. A iudreu potoce modaseste mi, tvoi cuvânt na drumo jemice poci. Jesuim damara da no druho da hle, a mau bo po za bo na te. Nikita ti hra za mai se mau haš, ta mari nu šlaue nu Luna di mars, yes will da won voce oi manes amor, an ol mes apusto na bo, manu voi evito manu vai esi, da leie hodiva po vodo. Za ai passe dones poto jestem mil, prouhvíš no je půvrč rešil. Za ai passe dones poto jestem mil, prouhvíš no je se malo zapata. Jezamo, zafrkavamo. To je pa ona, na damle, mnera oa. Na hude, čez dravo, je vl oh vode, bi se mohu utopiti, zadele mne. Ko sme se rejo, a u se bom utopil, mam dovjeno je, tri bate pras očem, sem pa pod tabe. Ai, pati puver, se una vano spodaias, šries dravo viskodas, papuava tečas na. Ti puvert se una vano sodaia, šri je zdravo vis modas, pa plava teča znaš. Mene pošuši, pa korveč na poskuši, šri je zdravo vis upenja te, Kvava te čas znaš, mene pošuši, pa dolj več na poskuši, šri je zdravo visupenja te, kvava te čas znaš. Drava, oj, drava, ta bebo pobra, Nema upustila popognalo srce. Trava, oj, trava, ta bilo pobrava. Nema upustila
Žamar, mač restura, bura. Žamar lep, žamar mlad. Ker da žamar, moper bura. Aj, ušno. Žamar. Basijo, vrišče, pa je. Poje, ali pa je, poje. Morahače tudi izgovarjajo samoglasnike in rejtemo teže tudi za rožane. Zato pa tudi pravimo
zafrkavamo se z, z Iljanama, pravimo, nočem zlanjo, cratjo, majajnjo. Zato, ker imajo tako nošo kratjo, le? Cratjo, majajnjo. Vožanjo bomov, majajnko gotov. Seveda z Iljane, pa tudi niso na uste padle. Pa račo, k nočen rožanka, k malča kla. To so pa tisti tipični Braziljani žingajo, da mi čalamo, da mi jecljamo. K nočen ražanko, k malča kla, očem zelanko, k prav žabarite zna. Oh,
iam pisan guas tam cum gabom apivati inias hoiti volias hoiti volias hoiti volias hoiti volias hoiti volias hoiti Papua chau ti bolias, oi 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 ti bolias. Katir ima patnace ti bolias. Katir ima patnace ti bolias. Oi ti bolias, oi ti bolias, oi ti bolias. Oi ti bolias, oi ti bolias, oi ti Zdaj bomo pa jaz lepo uvetel vam. Ej, imamo mizano povezavo. Ti. Drži sa. Ej, imamo mizano povezavo, se boste čudili. Če smo mi tla, na katerem mestu? Pri Koširju. Vlaš gre. Mi smo pa na sebo pa palali, se šribe koša. Je tudi eko kmet, je pa na začadi to. Po domače koša, po domače šribe se drhače, to nas mi povete, to je zdaj varstvo do podatkov. Pa, domače ime je pa koša, samo I pa A je razlika. No, a je vod, njate tla bil, bile njate to rodi. In je tudi kmet doma na gori, to je pa na gori, na osredeno zve, na 800 metrov. Ali štime? V 799. 800 metrov, tla je pa na 300, ali ne? Ona razlika je, no. Ali pa je tudi obdeluje kmetijo in dohovo gledamo in od vse v njame su apujamo. Zato smo pa tudi prelepa koroša, zato smo pa tudi lepi. To je zelo zanimiva varianta, mislim zanimiva. Primerjava, ja, da je tla, on je oša, da je pa ošir. Ošir. Eda, v iste, tu je tla bilnes. In on je tudi strasten pevc, seveda, in v njav, njumov čest, je pa tudi na pesem nastal. Mi imamo ošarja, hotel turje, pot drži zvo strmu. Da pošušite, no. Njemo ošarja hodil turje, podrži zvostanu. Tore šlišem je spohorjan zvone, to za me je lepo. Tore šlišem je spohorjan zvone, za me je lepo. Al u rošta doma pohledam jes, se oči basajo, praža nam srbi pa pozabem stres, ure obstana. Raja nam srbi, pa pozabem stres, ure obstanajo. Ime jež, ljubim, tle sem jez doma,
schön tut sie mein Schicken da. Nach so pesmo pri zadnji kitici sveta Šintucija. No to pa šlo. Nja, zrav njaši še je cijevo, poružnica fare Šintil in on je mežna. In Šintucija je pa za aj, za vetnico. Ta Šintucija reče, da nas ukvarje teme. To je smisel, naj bi bil. Ja, zdaj pa še eno povetene je ta ča. Tam to ti jaz pojdem, čer drava tače. Majo vino pa žhanje, pa mojo da le. Žhanje bom cozu, pa vino bom pil, pa atja bom baru, ali bom e nja ščero dobil. A ti pa prave, ti se te prave, 3 evre zaslužeš, pa 4 za prave. Aj ti da boš havžvo, predno pa prav, ti ča boš mojo dečvo, mol. Ja zdaj pa še ne reče, postite res te mano. So že, tam je že jaz, ne? So rekli, jutri ča pridemo na vajo. Je pa dečvo rožece, zatožila me. Je zdaj naslednja pesem, Roža. Rožek, Roža, to je pa moja rojstna vas. In tam je bilo sodišče, okrajno sodišče, do leta 1973, ko so pa zaprli in je zdaj vse v veljaku. Se pravi, tede, v 19. stoletju so še Roža šli, pa zatožili, kurva ali či kvačo. Je pa nič vau, rožice, zatožila me. Bom pa mohol jej plačat, to ljubljenje vse. Bom pa mohol jej plačat, to ljubljenje vse. A ubom je plačo, to ljubljenje vse. Slaveš s tvojbate, poljubljava se. Slaveš s tvojbate, poljubljava se. Aj bom jaz mohol plačati, to ljubljenje vse. Bom pa tudi za raj to vse pote moje. Bom pa tudi za raj to vse pote moje. Ali te dečo zatože, pa te pesti, koli se pa zapeščan. Ta pa eno viste, druga kitica bo pa noter prišla tudi nek drugi jezik. Deutsch, Deutsch, nemška, nemški, nemška oblika koroščine, se pravi tudi dialekt. Eda vi ste, da ne boste žinjali, to je mongolščina. Zapršan, zapršan.
pyszczam sam Nas drží, tráva nás drží. Ošuši a u naša tráva šmí, že dlouho ta čestvůr z naše Aj jel se vidava, aj jel se šlišava, to nám ča poví. Aj jel se vidava, aj jel se šlišava, to nám ča Aj drawa nam da
novo pomoč. Da našo besedo nam vzeva pomoč. Je dolg nastal, a že še malim šliše se, to naša je moč. Je dolg nastal, a že še malim šliše se, to naša je zadnja pesem, preden da bomo povabili na domačina, na ode, te nas bo spremljil na frajtonarci, bi se pa jaz rad zahvalil, predvsem Slavi, za to, da smo prišli v kontakt, čisto slučajno, kako je bilo že organizirano nekje iz energetičnega polja.
Oh,
pa ne zapoje ste roš pa dio na žila, gdje je vaša hima. Smo se lih začeli učiti. Thank you.